razdeljena. Ti imaš zgodovino boja za enakost, enakopravnost in proti diskriminaciji ogromno izkušenj. Kaj, kje ti vidiš rešitve? Boja proti homofobiji, najprej. Jaz sem zelo rada verjela v to, da pravzaprav imamo vsi drugačni, vsi različni, pravzaprav iste cilje, želje, ambicije, biti enakopravni, dosegati pač v družbi tisto, kar si želimo, ljubiti, biti družbeni, delati, ustvarjati, skratka, biti enakopravni, nič posebnega, nič tako nenavadnega. Tisto, kar je pač vsem drugim ljudem običajno zmogljeno, o čemer ne potrebujejo razmišljati, tisto, kar in je pač dano, ker so slučajno v nekem povprečju, ali pa se pač s tem povprečjem zadovoljijo in prilagodijo. Zato sem se že kot zelo mlada udeležila parade ponosa, ima tako zanimivo takim dogodki, pred škucem. Včasih mislim, da nas je bilo več, da je bilo malo iz odpornih predstavnikov, kot kak drugi. Skratka, to je že vse dolgo. In v bistvu tudi jaz sem zelo žalostna, da se po dolgih letih praktično nič konkretnega ni zgodilo. Jaz mislim, da imate država, institucije, ki bi se mogli ob takem dogodku ugasiti. Ne samo urad človekovih pravic, ne samo urad za enake možnosti. Prav tako bi mogli biti ostre obsodbe iz strani parlamenta oziroma vseh parlamentarnih strank, predsednika države, vlade in tako naprej, vseh avtoritet v tej državi, ne samo, ker so avtoritete, ampak prav zato, ker so dolžne širiti vrednote in načela enakih možnosti in družbe, ki je pač odprta za vse. In tako kot rekel, bomo jaz mislim, da treba je radikalno zahtevati zakonodaje, ki bodo to mogoče brez popuščanja, brez nekih kvazi umestnih zakonov, ki bodo morda čez 10 let pa že malo izboljšani, to ni nič. In mislim, da vsak je v odgovorni poziciji mora nekaj te smeri narediti, nobeno opravičilo tukaj ne zdrži. In po tem, kar se je zgodilo, in sodeč po reakcijah na to, kar se je zgodilo, smo lahko zelo prepričani, da bojo naše zahteve še bolj brezkompromisne. Mi nastopamo niti korak nazaj, pa tudi, če pride 20 ljudi z bakli. In to je aplauz vrha. In da gremo zdaj k temi, ki bi jo vendar bile radi danes oplazili, a eni imamo zveze. Zgodovina prizadevanj homogibanja za izenačitev med hetero in homoporokami je bolj ali manj znana, večkrat na različnih okroglih mizah smo jo predebatirali, nazadnje s Katarino Kresal, je ne bi zdaj obnavljali, zdaj imamo neko zakonodajo, ki je diskriminatorna, ki uvaja dve kategorije državljanke državljanov,
Po drugi strani pa imamo eno perspektivo, o kateri premalo razmišljamo, se mi zdi. Imamo kup evropskih priporočil, tako strani Evropske unije oziroma Evropske komisije kot Sveta Evrope za izenačitev pravic hetero in homo državljank in državljanov, vključno s posvojitvami. Zakaj Slovenija teh priporočil ne implementira v našo zakonodajo? Pa začnimo pri Tanji Fajon. Na, jaz lahko povem edino to, kar bolj razumem in vem z evropske strani, da Evropska komisija, mislim, da lani, julija, predlagala zakonodajo, ki bi poenotila celo Evropsko unijo na tem področju. Zdaj, zakaj Slovenija tega ne implementira? Jaz mislim, da o tem verjetno ti govoriš. Ja. Mogoče Majda boljš povedala. Jaz moram reči, da jaz bolj poznam, kako je šel predlog ven, da so pač iz države v države stvari urejene drugače, da so pravice urejene drugače. Recimo, mislim, če se ne motim, so tri države, ki danes v Evropski uniji malce dlježe časa priznavajo poroke. Belgija, Nizozemska, zanimivo tudi Španija, ki je zelo katoliška država, mislim, da Švedska. Ja. In da je treba zelo, da gre za zakonodajo, ki bi postavila neka skupna pravila. Zdaj, težko pa govorim res v tem trenutku, pa upam, da ne razumete narobe, zakaj Slovenija tega ne sprejema. Meni bo predvsem bistveno, da danes čim več slišim in upam, da bom lahko ves ta dialog nekako z vami tudi nadaljevala na tej ravni, ko bom v Evropskem parlamentu in skušala takrat, ko boste posredovali kako informacijo, se s to informacijo ukvarjati na evropski ravni in čim več teh informacij vrniti nazaj v Slovenijo. Tako da bom s veseljem poslušala, kaj se pa zdaj tudi v mene tem področju. Preden damo besedo spet potrati še Roma. Jaz imam zelo kratek odgovor na to vprašanje in mislim, da vem, zakaj to v Sloveniji še ni sprejeto. Preprosto zato, ker ni bilo dovolj politične volje. Zapatero je v Španiji sprejel zakon, tako rekoč iz nule so šli, ne tako rekoč dobesedno iz nič, v polno izenačitev. To je obljubil in to je naredil in zato je potrebno za sprejetje takega zakona ali pa za implementacijo teh priporočil, ki niso zavezujoče, ne, v tem je problem, je potrebna samo politična volja in te politične volje ni. Vprašanje na to, odgovor na to vprašanje je enak odgovoru na vprašanje, zakaj mi imamo zdaj trenutno tak zakon, kot ga imamo in zakaj nimamo boljšega. Ne rabimo spremembe javnega mnenja, mislim, seveda je fino, ne? Ampak to za sprejetje zakona ni potrebno. Se mi zdi, da v tem primeru bo pot taka, ali pot bi morala biti taka, sprejetje zakona. In zakon bo posledično imel seveda verjetno neke vplive tudi na javno mnenje in razumevanje tega vprašanja. Nočem reči, da je zakon edino, kar je potrebno narediti in potem je delo upravljeno. Ampak izgovori, javno mnenje še ni pripravljeno, ljudje še niso pripravljeni na to, oprostite, to so fige v žepu. To, ker oprostite, ker ko sprejemajo novo zakonodajo glede davko in podobno, tudi ne gledajo na javno mnenje.